Živijo. Čez griče in doline je zavel leden veter. Pokrajina se je odela v snežno belo odejo. Taščica Tija je vedela, da bo zima dolga. Kljub mrazu je Tija zagostovela na vse grlo. S pesmijo je hrabrila taščico Tajo, ki jo je bolelo krilce. Včasih sta se ves čas prepirali, vse dokler si ena izmed ptičjih prepirljivk ni poškodovala krilca. Zato ni mogla pravočasno še pred zimo odleteti v tople kraje. Ob tem so bili vsi prepiri pozabljeni. Čeprav se taščice pogosto prepirajo, si v stiski vendarle pomagajo. Tako se je tudi taščica Tija odločila, da bo ostala pri nebogljeni ptičici in ji pomagala preživeti v zimskem času. Vedela je, kje poiskati hrano in kam se zateči pred ostrim mrazom. Mračilo se je. Čas je bil, da si poiščeta prenočišče. Taščica Tija se je spomnila, da v bližini prezimuje mali podlesek. Kmalu se bo znočilo, v podleskovem domku bova našli varno zavetje, je dejala. In res sta našli skriti domek, v katerem je podlesek sladko spal. Kako majhen polhek, se je začudila taščica Taja. Podlesek je najmanjši polh, velik je kot miška, se je zasmejala Tija. Ali smeva prenočiti v tvoji topli sobici? Zunaj mraz, mrači se že, sta ga milo prosili. Podlesek pa je sladko spal naprej, še tak hrup ga ni prebudil. Taščici sta bili tako utrujeni in premraženi, da ju je v topli sobici premagal spanec. Dobro jutro, zaspanci, se je zaslišalo od zunaj. Bila je veverica, ki je pokukala v gnezdece. Odpravljam se na zimsko spanje, pravzaprav dremeš, pa sem pogledala še k podlesku, če mirno spi. Kakšno presenečenje ste mi pripravili, se je zasmejala. Gotovo ste lačni, saj tale zaspanec nima v hiški nič za podzob. Taščici sta prikimali. Veverica jima je nasula za celo pest drobljenih lešnikov. Še s pečem v podlesku so zadišali, saj so njegova najljubša hrana. Po lešnikih je tudi dobil ime. Vendar se je samo obrnil naokrog, se obliznil, podsmokal in spal naprej. Podlesek trdno spi, nič ga ne prebudi, jima je pojasnila veverica. Takrat je veverica opazila, da malo taščico boli perut. Taja mora k zdravniku, vendar ne more leteti, je resno dejala taščica Tija. Doktorica Sova je odlična ptičja zdravnica, ambulanto ima na visoki bukvi sredi gozda. Tajo lahko nesem na hrbtu, je predlagala veverica. Rečeno, storjeno. Veverica je pospremila taščici k zdravniku. Taščica Tija je frčala po zraku, Taja pa se je oklepala veveričnega kožuha, medtem ko je ta skakljala z veje na vejo. Doktorica Sova je poškodovano taščico Tajo nemudoma sprejela. Perutko je skrbno očistila, naravnala in sploh storila vse potrebno, da se taščica čim prej pozdravi. Taja se je čemerno držala, saj se skupaj ni bilo prav nič prijetno. Kakor hitro so zapustili ptičjo ambulanto, se je iz tajnega kljunčka zaslišalo veselo žvrgolenje. Napevu se je pridružila tudi Tija. Veverica je pojoči taščici pospremila do podleskovega domka. Podlesek je še vedno sladko spal. Tukaj sta na varnem do pomladi. Podlesek se ne bo prebudil pred aprilom. Prostora je za vse dovolj. Prinesla sem vama cel kup zdrobljenih lešnikov, da ne bosta lačni. Sedaj grem pa domov, čaka me dolgo zimsko spanje. Hvala, veverica, se vidimo spomladi, sta zažgoleli taščici. Ko se je zima počasi umikala bližajoči se pomladi, je bila taščica Taja že povsem zdrava. Kmalu bom spletla svoje prvo gnezdo. Odšla bom, draga prijateljica. Saj veš, da vsaka taščica poišče svoj dom, ki je samo njen. Prišel je čas, da grem svojo pot. Hvala, ker si mi v ostri zimi delala družbo, je dejala. Razširila je krila in poletela novim doživetjem naproti. Tija je zažvrgolela ptičji pozdrav. Spremljala jo je s pogledom, dokler ni bila le še majhna pikica na obzorju.
Iz snega so pokukali prvi zvončki, znanilci pomladi. Marca si je taščica Tija v grmiču izpletla gnezdece iz suhih travnih bilk, drobnih vejic in mahu ter znesla jajčka. In ko se bo zima dokončno poslovila, se bo iz zimskega spanja prebudil mali podlesek. Izvalile se bodo mlade taščice, mama taščica pa jim bo pela pesmi o vsem, kar je bilo, kar je in bo.